Četrta Mojzesova knjiga, drugo poglavje. In Gospod je govoril Mojzesu in Aronu rekoč: Izraelovi sinovi naj postavijo svoje šotore vsak pri svojem praporu, ob znamenjih hiš svojih očetov. V smeri proti vzhodnemu šotoru, krog in krog, naj se razpenjajo šotore. Ob vzhodu proti jutru naj taborijo tisti, ki so od prapora Judovega tabora po svojih trumah in vojvoda Judovih sinov vodi Nahson, Aminadabov sin. In njegove vojske, seštetih izmed njih, je bilo 74.600. In poleg njega naj taborita Isaharjev rod in vojvoda Isaharjevih sinov vodi Netanel, Zuarjev sin. In njegove vojske, seštetih izmed njih, je bilo 54.400. In Zebulonov rod in vojvoda Zebulonovih sinov vodi Eliab, Helonov sin. In njegove vojske, seštetih izmed njih, je bilo 57.400. Vseh, ki so bili šteti od Judovega tabora, je bilo 186.400 po svojih trumah, oni naj hodijo spredaj. Na južni strani bodi prapor Rubenovega tabora po svojih trumah in vojvoda Rubenovih sinov bodi Elizur, Šedeurjev sin. In njegove vojske seštetih izmed njih je bilo 46.500. In poleg njega naj taborita Simeonov rod in vojvoda Simeonovih sinov bodi Šelomiel, Zurišadajev sin. In njegove vojske seštetih izmed njih je bilo 59.300. In Gadov rod in vojvoda Gadovih sinov bodi Eliasaf, Reguelov sin. In njegove vojske seštetih med njimi je bilo 45.650. Vseh, ki so bili šteti od Rubenovega tabora, je bilo 151.450 po njihovih trumah in ti naj hodijo kot drugi odred. In potem naj gre shodni šotor s taborom levitov sredi taborov. Kakor bodo utaborjeni, tako naj se odpravijo na potovanje, vsak na svojem mestu pri svojih praporih. Na zahodni strani bodi prapor Efraimovega tabora po svojih trumah in vojvoda Efraimovih sinov bo Elišama, Amihudov sin. Njegove vojske, seštetih izmed njih, je bilo 40.500. In poleg njega bodi Manasejev rod in vojvoda Manasejevih sinov bo Gamaliel, Pedazurjev sin. In njegove vojske, seštetih izmed njih, je bilo 32.200. In Benjaminov rod in vojvoda Benjaminovih sinov bodi Abidan, Gideonijev sin. In njegove vojske, seštetih izmed njih, je bilo 35.400. Vseh, ki so bili šteti od Efraimovega tabora, je bilo 108.100 po svojih trumah. In ti naj hodijo kot tretji odred. Na severni strani bodi prapor Danovega tabora po svojih trumah. In vojvoda Danovih sinov bodi Ahiezer, Amišadajev sin. In njegove vojske, seštetih izmed njih, je bilo 62.700. In poleg njega bodi Aserjev rod in vojvoda Aserjevih sinov bo Pagiel, Okranov sin. In njegove vojske, seštetih izmed njih, je bilo 41.500. In Neftalijev rod in vojvoda Neftalijevih sinov bodi Ahira, Enanov sin. In njegove vojske, seštetih izmed njih, je bilo 53.400. Vseh, ki so bili šteti od Danovega tabora, je bilo 157.600. Ti naj hodijo poslednji po svojih praporih. Ti so, ki so bili šteti iz Izraelovih sinov po hišah svojih družin. Vseh seštetih v taborih po njihovih trumah je bilo 603.550. Leviti pa niso bili všteti v številu Izraelovih sinov, kakor je bil Gospod zapovedal Mojzesu. In Izraelovi sinovi so storili po vsem, kar je bil Gospod ukazal Mojzesu. Prav tako so postavili šotore pri svojih praporih in prav tako so se odpravljali na potovanje, vsak po svoji rodovini, pri družini svojih očetov.